V današnjih novicah med drugim. V novomeški bolnišnici že zazrti v jesen. Pomen lokalno pridelane hrane in samooskrbe. Dragatuški gasilci praznovali 110-letnico. Lepo pozdravljeni. V ponedeljek je bilo po podatkih NIJZ potrjenih 2764 okužb z novim koronavirusom, kar je najvišji dnevni porast po 4. aprilu letos. Vse več zdravstvenih ustanov omejuje obiske. Preverili smo stanje v novomeški regijski bolnišnici. Zaradi slabše epidemiološke slike je po besedah vodstva obvezna nošnja maske tako za zaposlene kot bolnike. Obiskovalci imajo omejen čas obiskov, obvezno je testiranje osebja in bolnikov ob znakih okužbe. V bolnišnici imajo ta čas 5 bolnikov s COVID-19. Zaenkrat smo se organizirali v kontekstu rdečih con, kar pomeni, da ima vsak oddelek nekaj postelj zagotovljenih, tako da so v bistvu lahko bolniki na svojih primarnih oddelkah. S čimer bolniki niso prikrajšani za obravnavo, zaradi katere so prišli. Takoj začetku maja smo začeli intenzivno delati na rednem programu na skrajševanju čakalnih dob. Na eni strani želimo nadoknaditi vse tiste zamude, ki jih nismo bili sposobni v času epidemije. Cilj je izpolniti čim več rednega in del dodatnega programa, a so zdaj dopusti, jesen pa negotova. Pesti jih kadrovska stiska, predvsem na pediatriji z odhodom 2 zdravnic. Mi smo začasno sicer nadomestili te zdravnike, vendar odhajajo zaradi preobremenjenosti na naši urgenci, ker je otroška urgenca zares preobremenjena. Poleg rak rane urgence je na kadrovskem področju težava velika bolniška odsotnost. Zelo veliko je tudi koriščenja socialnih transferjev, pomeni mlade mamice, ki se vračajo iz porodniških dopustov in delajo 4-6 ur, kar jim popolnoma pripada, vendar je včasih to nekoliko težje umestiti v sam delovni proces. Naravnih odlivov tako ne morejo več povsem nadomeščati. Vodstvo se zaskrbljeno ozira v jesen. Scenarij je tak, da bomo do 10% bolnišničnih kapacitet funkcionalnih postelj preusmerili za COVID bolnike. Dodatnega oddelka zaradi kadrovske stiske ne bomo mogli več odpirati, bomo pa po posameznih oddelkih imeli bolnike. Bolnike potrebne intenzivne nege pa naj bi pravi vozili v klinična centra. Če kdaj, potem se pomena lokalno pridelane hrane zavedamo zdaj. V času, ko se cene hrane iz dneva v dan zvišujejo, smo lahko hvaležni za vsak ped obdelane zemlje. O tej aktualni tematiki je pred dnevi tekla beseda v Topliškem kulturno-kongresnem centru. S posvetom, na katerem so se zbrali predstavniki Kmetijsko-gozdarskega zavoda, občine in kmetje, so zaokrožili projekt Sitareva hiša na izvirih tradicije. Tematika je aktualna, to predvsem potrjuje vsakokratni sobotni obisk naše lokalne kmečke tržnice. Na začetku sta dejansko bila dva ponudnika aktivna, prisotna, sedaj jih lahko naštejemo 6. Občasno pa jih prihaja prek 10. Občanom in turistom želijo ponuditi čim več. In je želja tudi po novih produktih, predvsem nam primanjkuje pekovske produkti, torej kakšen kruh, tako da zdaj se mogoče tudi bodo malo naše kmečke žene, društva podeželske žena opogumle, da bi še mogoče na tem področju kaj naredile. Spodbujanje lokalne samooskrbe in pridelave ekološke hrane je eno od prednostnih nalog kmetijske svetovalne službe. Dveletno covidno obdobje je dvignilo povpraševanje po lokalni hrani. Ljudje se največ samooskrbujejo sami, kolikor se lahko doma, povečuje se delež nakupa in porabe in iskanja te lokalne prehrane okrog, tako po trgovinah, tako po tržnicah, vendar mislim, da je ta delež še vedno premajhen. Prav tako dodaja je na trgovskih policah in tržnicah premajhen delež sezonske lokalne ponudbe. Sploh ekološke, saj je vodenje evidenc za kmeta kar zahtevno.
Odkupne cene so nizke, preniske, zato se tudi ljudje ne odločajo za to. Vremenske nevšečnosti so pa vsako leto večje, se vidimo, da imamo in pozebe spomladi, toče poleti, sušo poleti. Z naštetim se sooča tudi Janez Gril, ki prideluje industrijsko konopljo. Treba še precej narediti, da se ljudje začnejo zavedati, da je lokalna pridelana hrana zdrava, da je zdravilna v bistvu, ne. Pa da tudi podpiramo lokalno ekonomijo. Lokalna samooskrba je v redu, ljudje to podpirajo, ampak stroški so čedalje večji. Karkoli gledamo, je strašansko zraslo. Ja, pol pa je treba iti v take stvari, ki so poceni trgovine, ne. Ja, tam pa mi nismo, ne, žal, in veste, to je zelo težko je planirati. Lokalne ponudnike v topliški občini, tako Polona Vrtar, povezujejo tako na sobotni tržnici, kot na dogodkih in v Sitarjevi hiši, v kateri so na voljo njihovi izdelki. V Posavje, kjer je v teh dneh stekla temeljita energetska sanacija več kot 40 let starega doma 14. divizije na Senovem. Projekt sanacije naj bi bil zaključen v drugi polovici prihodnjega leta. Objekt je bil zgrajen konec 70-ih let prejšnjega stoletja, temu primerno ni bil več energetsko ustrezen. Dela pravzaprav že potekajo in s tem bomo pravzaprav pridobili ne samo energetsko saniran objekt, ampak tudi v določenem obsegu tudi obnovljen objekt v smislu funkcionalnosti. Začetek del so težko pričakali tudi na Senovem. Na Senovem zelo veliko deluje zelo veliko društev, ki ta dom uporabljajo, v katerem se izvajajo različne prireditve aktivnosti. Sama sanacija bo obsegala energetsko sanacijo strehe, tako na objektu doma 14. divizije, kot tudi na objektu športne dvorane. Prav tako bo obnovljena fasada, drenaža, zamenjeno bo stavbno pohištvo in elektroinštalacije. Zaradi obsežnosti del bodo ta trajala dobro leto. Seveda pa je potrebno urediti celotno infrastrukturo v sami dvorani in srčno pričakujemo, da se bo to v naslednjih letih tudi izvedlo. Tako da bomo lahko tudi na Senovem ponovno obudili oziroma oživili delovanje, bom rekla, tako kulturnih prireditev, športnih prireditev in vsega, kar smo bili v preteklosti navajeni. Vrednost obnove naj bi znašala okoli 2 milijona evrov, 580 tisoč evrov bo evropskega denarja. Iz Bele krajine tokrat novica o visokem jubileju. Prostovoljno gasilsko društvo Dragatuš, ki tvori enega izmed petih stebrov gasilske zveze Črnomelj, je minuli konec tedna praznovalo 110-letnico. Ob tej priložnosti so pripravili gasilsko parado, slovesno pa so prevzeli tudi dve novi gasilski vozili. Dragatuško gasilsko društvo šteje 186 članov in velja za eno aktivnejših občini. Prav posebno pozornost pa namenjajo vzgoji in izobraževanju gasilskega podmladka. In to se tudi zdaj pozna. Imamo zaledje veliko mladih otrok, mladih gasilcev, kateri se aktivno vključujejo v operativo in pridobivanje novih znanj skupaj z nami. Zato lahko priskočijo na pomoč kadarkoli in kjerkoli jih potrebujejo, za kar pa je potrebna ustrezna opremljenost. Po novem je ta odlična, pravi predsednik. Dobili smo dve prikolica za čovnom, prikolica za opremo, poveljniško vozilo in pa to veliko tovorno vozilo, se pravi GVC, znamke manj. Se pravi, bomo zdaj tudi čovn za posredovanje na vodi, ki ga do sedaj nismo imeli, ne. Tako da smo kar ponosni in pa zahvalni, da smo lahko to vse prejeli. Vrednost vozil je približno 260 tisoč evrov, nekaj malega je bilo evropskega denarja, večino pa je v pomoči občine prispevala gasilska zveza Črnomelj. Brez tehnike pač gasilci danes v današnjem času težko posredujejo, težko delujejo. In pravzaprav jim čestitam za ta visok jubilej in upam, da bojo to pridobitev znali ustrezno izkoristiti, tako kot so do zdaj. In nas bodo, tako župan, ustrezno varovali tudi v prihodnje.
Minuli teden in še kakšen dan več je bil v občini Žužemberk zelo pester. V sklopu praznovanja so potekali Trški dnevi, ki so se končali včeraj spominsko uro posvečeno Rozaliji Sršen. V nedeljo pa se je kraj vrnil nekaj stoletij v preteklost. Potekal je že 23. srednjeveški dan. Žužemberški grad se je s časovnim strojem znova vrnil v leta plemenite gospode, vitezov, dvornih norčkov, tlačanov. To je bil pravi grajski praznik. Danes je resnično v vsej svoji veličini, lepoti in zanimivosti, atraktivnim bojem, plesom, glasbi, vsekakor pravi srednjeveški dan z čudovito tržnico, z krčmo in vsem, kar sodi zraven. Seveda smo videli veliko viteških bojev z različnimi orožji. Zelo napet je bil tudi lokostrelski turnir, ki je prinesel nova zmagovalca, dobitnika Zlate puščice. Zmaga na različnih področjih v teh letih to je že tako težko doseč. Ne? In če hočeš kaj tazga doseč, mora biti pravilno pripravljeno, psihično in fizično. Preciznost odloča o življenju smrti od nekdaj in še zmeraj. Vse področje mora biti precizno, natančen, še je takrat lahko dosegaš prave uspehe. Nad dogajanjem, rajanjem, plesom so bili navdušeni starejši in mlajši. Zelo mi je všeč, prodajate tukaj stvari, pa zaradi te pesmi, pa grad mi zelo všeč. Je dober in da je pesem in da plešejo. Dogodka se je tokrat udeležilo rekordno število sodelujočih, prišlo je kar 18 skupin. Od tega so z tujine kar 3 iz Hrvaške, pa ena iz Mađarske, ena Slovaške, tako da pa še domače skupine. Tako da danes je res viteški red, so prišli v Žužemberk, le najboljši pride k najboljšim. Najboljše pa je bilo ob krasnem vremenu tudi vzdušje. In še v Šmarjeto, tamkajšnjo župnijo bo v skladu s premestitvami novomeške škofije v začetku avgusta prevzel novi župnik. Nedeljska poslovilna maša do sedanjega župnika je bila za mnoge verujoče zato nekaj posebnega. Dosedanji župnik Andrej Golčnik se poslavlja po 11 letih delovanja v šmarješki župniji. In odhajam tukaj z veselim srcem, zadovoljnim srcem, da sem bil deležen teh milosti, no, da sem tukaj s temi ljudmi lahko preživel 11 let in res z veseljem odhajam. Ne zato, ker bi mi bilo tukaj težko, ampak zato, ker mi je bilo lepo in res z enimi, res lepimi, prijetnimi občutki zapuščam to župnijo in odhajam na novo. V dobrem desetletju pastoralnega delovanja je priljubljeni župnik pustil globok pečat v šmarješki župniji. Zelo je vtisno vero v nas mlade. Vesel je bil tudi, ker nas je toliko prišlo na oratori, ne? Tudi velike številke, 180 otrok. Z njim je bilo prijetno sodelovati, prijetno z njim pokramljati, kar precej smo sodelovala in želimo vse dobro in hvala za vse, kar je storil za nas in za naše župljane. Samo veselje nam je prinašal. Velik je bil, mislim, rad je bil z ljudmi, pa zmeraj je bil takšen, da se ni nikomor zameril. Zelo pozitiven, zelo vesel in pa dober oznanjevalc. Besede so prešipke za vso zahvalo. Ne samo, da je to vse nam pomagal, da bi bili, da smo bolj veseli, ampak tako dobrega nam je dal, da nam je še vse bo zdaj ostalo v večnem življenju. Najlepša hvala za vse gospodu. Jaz se lahko v imenu vseh faranov mu lepo zahvaljujem za njegovo resnično, resnično tisto Božjo zvestovo in dobroto in lepo upravljeno obredi. Vse najlepše lahko rečem. Hvala mu in tudi želimo mu vsi najboljše na novi fari, kjer bo pristal. Andrej Golčnik s 1. Avgustom prevzema Boštanjsko župnijo. Tamkajšnji župnik Fonzi Žibert, ki je tam služboval kar 25 let, pa po novem prihaja v Šmarjeto. Mi pa smo prispeli do konca novic, preostane nam zgolj, da vam zaželimo lep in prijeten večer ter nasvidenje.